Pozdravljen! Ali si lepo preživel vikend? Upam, da si se spočil in da si pripravljen na nove zmage. Danes boš spoznal kar 4 nove črke. Veliko? Ne, zate verjamem, da je to mala malica. Spoznal boš veliko in malo pisano črko V ter veliko in malo pisano črko R. Pripravljen? Pa začniva. Malo tiskano črko V že dobro poznaš. Veš, da je sestavljena iz 2 poševnih črt in domuje v travici. Njena sestrična, mala pisana črka V, pa je malce drugačna. Njena družina je malce bolj ovalne oblike. Izgleda pa takole. Tudi ona domuje v travici. Na kaj te spominja mala pisana črka V? Mene spominja na tisto damsko skodelico za čaj. Hopla, tole pa ni čaj! Velika tiskana črka V je starejša sestrica male tiskane črke V. Napišemo jo z enakimi potezami, le da ta domuje v sončku in v travici. Velika pisana črka V, starejša sestrica male pisane črke V, pa izgleda tako. Tudi oni dve sta si zelo podobni, le da je slednja zrasla tudi v sonček. Na kaj pa te ta črka spominja? Mene na vazo, v kateri so čudovite cvetlice. Pisani črki si dobro oglej. Sedaj pa je tvoja naloga, da poiščeš plastelin. Se spomniš? V 1. razredu si ga potreboval. No, ko to narediš, izdelaj iz plastelina malo in veliko pisano črko V. Ko jo ustvariš, jo ne razdiraj, ker jo boš v nadaljevanju posnetka še potreboval. Za izdelavo si vzemi čas, zato ti predlagam, da na tem mestu ustaviš posnetek. Ogledal si boš, kako zapišemo malo in veliko pisano črko V. Posnetek si lahko zavrtiš večkrat. Ko si potek dobro zapomniš, s prstom prevleci v pravilnem zaporedju sledi črki, ki si jo prej izdelal iz plastelina. Črki prevleci vsaj 5-krat. Pri tem bodi natančen. Tudi tukaj si vzemi čas. Zato po ogledu poteka črk ustavi posnetek. Sedaj pa se boš pozabaval še z malo in veliko pisano črko R. Malo tiskano črko R že poznaš. Ta ti ne povzroča posebnih težav in dobro veš, da domuje v travici. Njen bratranec, mali pisani R, prav tako domuje v travici. Izgleda pa tako. Na kaj te pa ta črka spominja? Mene na majhnega, radovednega slončka. Tale se je po puščavi odpravil kar z avtom. Velika tiskana črka R je zelo podobna veliki pisani črki R. Obe domujeta v sončku in v travici. Razlika med njima je le v tem, da je velika pisana črka R kot dama
svilenim šalom. Ali pa kuža. Pisani črki si dobro oglej. Sedaj pa je tvoja naloga, da iz plastelina izdelaš malo in veliko pisano črko R. Ko jo ustvariš, ju ne razdiraj, ker boš v nadaljevanju posnetka še potreboval. Zdaj za izdelavo si vzemi čas, zato ti predlagam, da na tem mestu ustaviš posnetek. Sedaj pa si boš ogledal, kako zapišemo malo in veliko pisano črko R. Tudi ta posnetek si lahko zavrtiš večkrat. Ko si potek dobro zapomniš, s prstom prevleci v pravilnem zaporedju sledi črki, ki si jo prej izdelal iz plastelina. Črki prevleci vsaj 5-krat. Pri tem bodi natančen. Tudi tukaj si vzemi čas. Zato po ogledu poteka črk ustavi posnetek. Sedaj si spoznal malo in veliko pisano črko V ter malo in veliko pisano črko R. Sledi še zapis v zvezek. V zvezek z vmesno črto napiši naslov mali in veliki pisani črki V in R. Pod njim napiši z barvico na veliko najprej malo in veliko pisano črko V. Vsako prevleci z barvicami vsaj 5-krat. Pod njima napiši po 3 vrstice malih in 3 vrstice velikih pisanih črk V. Zatem napiši na veliko še malo in veliko pisano črko R. Tudi ti prevleci z barvicami vsaj 5-krat. Pod njima napiši po 3 vrstice male in 3 vrstice velike pisane črke R. Piši natančno, čitljivo in estetsko. Pod zapisom črk bo sledil zapis besed. V nadaljevanju posnetka ti pokažem, kako vežemo novo osvojene črke v besedah.
Tako naj izgleda celoten zapis v zvezku, le da so pri tebi zapolnjene cele vrstice s črkami in besedami. Pisane črke vadi tudi sam. Pazi, da ne pozabiš tudi tistih, ki si se jih že naučil v prejšnjih urah slovenščine. Želim ti obilo veselja ob pisanju pisanih črk.